Se zavedate, koliko časa preživite na službenih sestankih? Vodje praviloma namenimo sestankom od 35 do 50 odstotkov svojega časa. V ZDA so opravili zanimivo raziskavo, na podlagi katere so ugotovili, da s tem izgubijo tudi do 37 bilijonov oziroma milijard dolarjev. Torej je več kot 70 odstotkov tovrstnih sestankov neučinkovitih. So take tudi vaše izkušnje? Želite dvigniti učinkovitost svojih sestankov in svojih timov? Na zelo praktično naravnani delavnici bomo ozavestili, kaj dela sestanke neproduktivne in pripravili svojo lastno strategijo učinkovitega sestanka.